Ej, folk, danes sem tukaj, da se opravičim. Ja, zgodila se je nova drama na slovenskem YouTubu, ki je hujša od tiste s Charletom in Zlatkotom, hujša od tiste z Dinotijem in hujša od tiste od Mr. Beasta. Ker ta drama je izključno moja krivda. Kot je vaša krivda, če ne investirate v kripto, zdaj ko smo v bull marketu. Tako je, sponzor tega opravičilnega videa je Kriptomat. Kriptoborza, ki je primerna tudi za začetnike, ker vam svojimi webinari pomagajo osvojiti osnovno znanje potrebno za varno in premišljeno investiranje v kriptovalute. Poleg tega pa so zdaj dvignili nagrado za nove stranke na 25 evrov. 25 evrov kar dobite, samo če začnete uporabljati njihovo platformo. To je noro. Ej, folk, smo slišali, da radi služite denar. Zato vam damo, če investirate v kriptovalute, 25 evrov, da lahko služite denar, medtem ko služite denar. Tako da, preizkusite Kriptomat preko mojega linka v opisu, zdaj pa pejmo nazaj na video. Tako, kot sem rekel, sem danes tukaj, da se opravičim za svoje obnašanje, predvsem pa, da se opravičim Domnu Kulmanu. Za vse skrajno neprimerne stvari, ki sem jih rekel njemu in ki so ga spravili do tega, da je posnel ta video. Dolgo nazaj sem imel v bistvu eno afero z youtuberjem Markom Žerjavom. Mogoče nekateri veste, ker sem posnel tudi reakcijo nazaj na njegov video. In ko Domen reče, da je z mano imel afero, to pomeni točno to, kar zveni. Posneli smo videe drug drugemu. Ker je v bistvu on kot prvi sprožilec, temu rečeno, naredil video na mene, ker je pokomentiral me na nek slab način. Tako je, sprožilec te afere sem bil jaz, s tem, ko sem v Domnu posnel video za člane, ki sem ga potem objavil na mojem kanalu. Pri videih za člane drugače vedno prosim, če lahko ne kažejo teh videov ljudem, ki jih komentiram, ampak... Očitno so moji komentarji v tem primeru bili toliko čez mejo sprejemljivega, da se niso mogli zadržati in so mu video poslali, kar popolnoma razumem. Ampak tukaj afere še vedno ni bilo konec. Pol, ko je on to posnel ta video, sem jaz nazaj naredil reakcijo, kjer sem tudi povedal svoje stališče, svoje mnenje, ker sem se počutil tako malo ogroženega, malo slabo, kam mi zdaj on nekaj pametuje, to, kaj on nekaj komentiral, men ka, ne vem kaj, kakaj kritika on na mene meče. Ja, Domen je posnel video odgovor na moj video o njemu, kjer me je uničil. Ne vem, če je kaj bolj bizarnega, kot da ti nekdo na mentalnem nivoju froca razlaga o alkoholu. Kot da bi jaz začel delati neka predava. Prvo kot ta prvo, jaz nimam dobenega mentalnega nekega nivoja. In seveda so to opazili tudi nekateri drugi influencerji. In tak dalje, in v bistvu po mojem tistem videu se je oglasilo par influencerjev, kjer mi je pač tudi, rečmo, reklo, da je to pač iz njegove stvari glupo, pa podlo, pa ne vem, kaj bi še lahko rekel. Javno mnenje se je začelo obračati proti meni, tako da sem se poskusil rešiti iz tega na edini način, ki ga poznam. Tako da posnamem še en odgovor na Domna. Kmalo zatem sem jaz v bistvu dobil še eno reakcijo nazaj, torej re-rectation, kjer je on še enkrat odgovoril in je malo pokomentiral spet. Drugač pa v bistvu sem jaz že ta video cel pregledal, ker sem ga tudi dobil od enega člana, ta drug video in... Ja, posnel sem ne enega, ampak dva videa za člane v Domnu in nekdo mu jih je poslal. In ko sem videl, da je Domen spet posnel video nazaj, jaz sem se začel trest od straha. O ne, moje karijere je konec, tip me bo pokopal! Iskreno, tati klipovi oziroma klipi, ki sem jih dal noter, v bistvu vse to, kar si o meni skomentiral, da sem podoben nekemu Borkoviču, da sem Autumn the Speak, da delam neko reklamo za avtizem, pa ne vem vse, kar si rekel, pa da v bistvu, da sem neki poseben primerek. Vsak moj premišljen argument je Domen demantiral kot za šalo. In sem že res mislil, da lahko samo spakiram kamero in si najdem neko pošteno delo, ampak Domen je v svojem videu do mene pokazal
usmiljenje. Tak se mi zdi vse isto kot v prvem videu, ko si komentiral na mene, tako da meni se zdi brez veze, da bi dejansko skomentiral še enkrat tisti video in bi bil še ena reakcija in potem bi se to nadaljevalo in sem se odločil, da naredimo neko premirje, da se temu rečem na pobotama. Domen bi mi z lahkoto pohodil kot ščurka, ampak se je rajši odločil, da mi iztegne oljčno vejo in mi ponudi premirje. Mislim, kakšno premirje, jaz bi tle mogel brezpogojno kapitulirati. On ne samo, da mi ne vrne udarca, ampak mi ponudi, da smo cool, pač boljše od sebe si jaz ne morem predstavljati. Drugač pa Marko, le jaz želim, da smo prijatelja, če že druga ne, pa da se, kak bi rekel, da rečemo premirje, pa končamo s tem. Ja, Domen, se strinjam. Tudi meni je žal, da ne moremo biti več kot samo prijatelji, ampak se bom tudi s tem zadovoljil. Ker si presegu to neko osnovno željo po maščevanju in mi rajši ponudil spravo, kar je res hvale vredno. Jaz upam, da to ni res, kar ti delaš z živalmi. Ja, pa to je še mimo grede prišlo ven. Pač naredil sem nazaj reakcijo. Lahko ti povem eno skrivnost, pa lahko to uporabiš pred njim. Kakšno? Marko Žerjav maltretira živali. Ne zabavim se spod. Ja, Domen je šel na Pero to stream in Pero mu je povedal tole. Ne zabavim se. To lahko praviš pred njim. Maltretira jih. Ja, maltretira varianta, ne vem, ker brcno bo mačko, ker psa bo vrgo v vodo. A, voga mačko. Kao, in on to misli, da je to pač komedija, ampak to je pač ni spod smešno, razumeš, to je bolano. Saj, to je tak nekaj, kaj bi rekel, nasilstvo nad živalimi. Tako, nasilstvo nad živalimi. In on je imel že sodbo za to. Se pravi, imel je sodbo, ampak to je bolj varianta, ko bi ti rekel, to je bolj, ko se reče temu, odvisnost, bolezen. Glejte, ne me razumeti narobe. To, kar me je Pero zatožil domnu, da delam, to je vse res. Izvajam nasilstvo nad živalmi. To sem drugače Perotu zaupal enkrat, ko smo šli skupaj pit. Izpovedal sem se mu, da maltretiram živali, on mi je zaupal, da je biseksualec, res tak heart-to-heart pogovor je bil. In ne zamerim mu, da je to javno povedal, ker je treba izpostaviti, ko nekdo dela nekaj tako narobe, da se to konča. Tako da poiskal si bom pomoč, ker to, kar sem delal v preteklosti, je bilo preprosto preveč. Ko sem bil mlajši, smo kar tako postavili 10 mačk v vrsto s kolegi in tekmovali v temu, kdo jih lahko brcne dlje. To je bilo bolano. Temu smo celo rekli mjav olimpijske igre, pač noro. Pa tudi pravi razlog, da smo šli z bivšo narazen je to, da sem enkrat, ko je ni bilo doma, pretepil njeno zlato ribico. Pač kar ne morem nehat, najhujše je z mucami. Če sem spoznal kakšno punco, ki mi je pokazala svojo muco, jaz sem jo napadil v sekundi. Takoj sem jo nabil, brez milosti, da še en teden ni mogla hoditi. Ni me ustavilo nič, niti če je tekla kri, bil sem obseden. Bi pojedel mačko za 1,5 mil. Ja, valjda bi. Valjda bi, kaj, če ni zastrupljena, kaj mi bo, v redu je. Za ena pa nekaj milijona pa pojem 10 mačk. Jaz jih ubijem in dam iz kože in spečem tle na žaru. Live lahko naredimo, evo, če pridemo danes na 1, koliko smo rekli? Edini, ki je videl, da se lahko izboljšam in neham s temi grozovitimi dejanji, je bil Domen. Ki me sploh ni obsojal, ampak mi je celo ponudil konstruktivne predloge. Lej, jaz ti rečem tak, da je brez veze, da mačka dejansko iztreblaš, pa to boljše, da kakega pršiča, pa kako kravo, če že. Domen, imaš prav. Od zdaj naprej, če mi bo primlo, da bi izvajal nasilstvo nad kakšno mačko, se bom ustavil. In še vrajši fentat kakšnega prašiča ali kravo. Res, hvala. Brez tebe se nikoli ne bi mogel izboljšati kot oseba. Tak da upam, da smo si zdaj bot med sabo, Marko, pa upam, da lej, če se kdaj pa spoznamo živo, pa lahko gremo na kako pijačo, kaj kam pojest, pa lej, mogoče še kako rečemo, pa da smo si res vredo po bot med sabo, evo ga, ti dam še roko. Tak da ja. In jaz ti jo sprejmem.
In še dobro, da sem to naredil pravočasno, ker zgleda bi jih od doma skoraj dobil po pičku. Ampak, da bo to res legitimno YouTube opravičilo, se mi zdi edino prav, da za na konec še nekaj zapojem. Domen, domen, ti si res the man. Oprosti mi, da sem bil kreten. Rekl sem, delaš reklamo za avtizem. Ampak to je vse bil samo fovšizem. Ne vem, zakaj sem rekel, da spominješ na Borkoviča. Mogoče samo zato, ker imam majhnega YouTube kanala. Pomagal si mi, da odprem oči. In zato, da si cool, ti pravimo, ti da si. Ej, folk, oprostite mi. Malo sem zajebal, se zgodi. Ne bi zdaj tle vsi neki toksični. In samo hejtat me v tri dni. Naše karijere niso vaše igračke, naj vrže prvi kamen, kdor ni še fentav mačke. Dejmo zdaj to pesem za pet vsi, da smo je zgodovina nas in še nad mačkami. Pozabi! Tako, če to ni zaleglo, potem ne vem, kaj lahko še pomaga v lajfu in se vsi gladko jeb. Ampak jaz upam, da je noin, da smo zdaj vsi cool. Tako da nič, lajkajte te video, če sprejmete moje opravičilo. In naročite se na moj kanal, ker močno dvomim, da bo to zadnja bizarna stvar na njemu. Ajde, folk, čau.